Zdravljeni, danes je dober večer, tako da mnogi, ki boste gledali tale posnetek, pač ne bo dober večer, ampak v vsakem primeru, kadarkoli že si boste ogledali posnetek, govorili bomo danes o razstrupljanju telesa, razstrupljanju misli, predvsem pa kako se pozna zastajanje strupov v našem telesu. Bom dala kar na predstavitev, zato ker se mi zdi, da je lažje razlagati, če dam na predstavitev. Se pravi, govorili bomo o kandidi, govorili bomo o zastrupljenosti telesa, predvsem bomo pa govorili o tem, kako se tega rešiti. Zdaj samo preverim, če moj mikrofon dela dobro, tako da je vse v redu. Kot veste, lahko postavljate tudi vprašanje tisti, ki ste v živo, in sicer tukaj v question and answer lahko naštim pripravite vprašanje in ga dejansko jaz lahko potem tudi preberem, dobim opozorilo in vam direktno že tako odgovorim na vaše vprašanje. No, tako da, zdaj, če gledamo razstrupljanje misli in telesa, eno je kandida, drugo je težave, mogoče tudi z jetri, z notranjimi organi, predvsem pa zdaj je po veliki noči in ja, mogoče bi bilo pametno malo poskrbeti, da strupi grejo iz telesa ven. No, v vsakem primeru, vse, kar se nam dogaja, je v bistvu odraz tega, koliko se imamo radi. Tako da, zato ker se imamo radi, zato pač poskrbimo za svoje telo, zato pijemo dovolj, zato delamo stvari, da naše vozilo, pač naše duše, da je dobro. Ampak dajmo zdaj pogledati, kako mi vemo, da imamo dejansko težave s svojim zdravjem. In mnogi se dejansko ne zavedajo, da so sami odgovorni za to in da telo, mislim, za neke težave in da telo ves čas sporoča in da v osnovi za določene te težave oziroma za večji del teh težav uradna medicina nima niti zdravila, zato ker je treba spremeniti način razmišljanja, čustvovanja, predvsem pa prehrane. Se pravi, kdor ima zakisano telo in ima preveč strupov ujetih na celični bazi, potem bom tudi govorila o limfi, se počuti utrujenega, brez energije, peša mu spomin, občutek ima, kot da je zombi, kot da je tako na nekem avtopilotu in enostavno ne zmore niti jasno razmišljati. Napadi nerazložljive žalosti, siljenje na jok, glavoboli, vrtoglavice, na splošno otopelost, mrzle roke, noge. Predvsem tako, človek spi, pa se ne more naspati. Lahko imate, ta človek, ki ima zakisano telo, ima lahko kronično vnetje v svojem telesu, kot je recimo kronično vnetje tukaj noter obnosne votline. Lahko ima tudi kronična vnetja v sklepih, potem so lahko prizadeti nohti, obnohtnica, težave s pljuči, lahko ima občutek, kot da ima alergijo na cvetni prah, kot da ima težave z dihanjem. Potem se pokažejo razne težave s kožo lahko, lahko je pordela koža, lahko se lušči. Potem zdaj, če gremo naprej pogledati, kako se še kaže, lejte, še kup težav s črevesjem, lahko je tukaj v bistvu kot sum na kronovo bolezen, alergije na razne zadeve, predvsem na gluten, napihnjenost v črevesju, izpušni plini, pač jaz bom povedala po domač, tako kot pač se pogovarjamo, pač ko prneš, ne, se pravi, ko pride plin iz črevesja, se reče tako, dejansko ta plin, zdaj, če imate težave s tem, da gnijejo beljakovine v vašem črevesju, to zelo, zelo smrdi. Po drugi strani, če imate pa v bistvu kandido, pa glivice, ki vam porabljajo hranilne snovi, pa pač so te vonjave, pač niso vonjave, samo napenja vas. Enostavno imate občutek, kot da ste, ne vem, v šestem mesecu nosečnosti. In to ne glede na to, ste moški ali ženska, dejansko te, ko imate težave z zakisanostjo telesa, imate lahko pač občutek napihnjenosti. Potem imate lahko težave s prebavo,
lahko se menjajo obdobje, ko imate drisko, lahko je zaprtje, lahko se selijo bolečine po mišicah, po sklepih in po hrbtenici. In mnogi posumijo lahko tudi na razne bolezni, recimo kot je mononukleoza. Mononukleoza je bolezen, ko se v bistvu sploh bolečine selijo po sklepih, po hrbtenici, po mišicah, trzanje mišic in lahko je zadaj samo zakisano telo. Niti ni nujno, da dejansko tak človek preboleva okužbo z virusom EBV, to je Epsteinov-Barrov virus, ki dejansko povzroča hude težave tudi s ščitnico. Tako da lahko sploh nimate tega virusa, čeprav o tem virusu se premalo govori in mogoče eno drugo predavanje, ne danes, ampak za vse tiste, ki vas pa zanima več o tem, vas takoj povabim, pejte si vzeti v roke knjigo, ko imajo čakre žur, čakajte, kam se sem nekam dala, ko imajo čakre žur, ker dejansko v tej knjigi sem pisala točno o tem, kar vam danes govorim. Pišem notar v kandidi, o tem, kar vam zdaj razlagam, je na strani, tam okrog strani, od 200 naprej, ko govorimo o popkovni čakri, pa potem ta Epstein-Barrov virus je v modrem poglavju okrog 324, kjer govorimo o grleni čakri in potem naprej o tem Epstein-Barrovem virusu. V glavnem, dejstvo je, da naše telo je zemljevid, da nam hoče nekaj povedati in da mogoče smo mečkam premali izobraženi. Tako, vzrok za glivice na palcu na nogi je ravno tako pač preveč glivic v vašem telesu. Tako da tukaj imamo vprašanje. Glivice na palcu na nogi kažejo, da je dejansko v vašem telesu preveč glivic in prav kandida je tista glivica v vašem telesu, ki povzroča tudi glivice na palcu. Se pravi, to, kar bomo danes govorili, je ključnega pomena za vas. Tukaj v tej knjigi, ko imajo čakre žur, imate noter tudi recepte, imate tudi primere jedilnikov, kaj jesti v primeru razkisanja. Na hitro bomo pa danes to vse preleteli. No, naslednja zadeva, kar pa mogoče o tem pa premalo se govori, če imate težave z jetri. Zdaj, zakaj bi nekdo imel težave z jetri? Recimo jetra so tukaj notra, ne? Če gledamo pljuča in jetra se nahajajo pa tako pod rebri noter na desni strani in če vas kar naprej špika tam noter, mogoče so pa obremenjena jetra. Seveda se zdaj vprašate, pa kako imam lahko obremenjena jetra, če nisem alkoholik? Zdaj, nekateri se boste mogoče smejali temu, kar vam bom zdaj rekla, ampak jaz verjamem, da če ste v enem od preteklih življenj imeli cirozo jeter, verjemite mi, da imate na energetskem nivoju pomankanje energije na jetrih in je velika verjetnost, da že najmanjši prekršek vam povzroči, da jetra dejansko odreagirajo. No in kako veste, da imate lahko težave z jetri? Na splošno srbeča koža, lahko se zgodi, da tudi zvečer greste spat in bi si spraskali kožo. Potem ta špikanje na desni strani pod rebri. Potem blato, ki ima velik volumen, mogoče da greste večkrat na blato, ampak je tako ogromen volumen. Mozoli med obrvmi, luščenje kože tik pod obrvmi, se pravi, ta del je obremenjen. Potem pa suha koža nad kotički ustnic, okay? Taka suha, luskasta koža. Potem bolečine na sredini desnega podplata in na splošno pekoč jezik na desni strani. To kaže na jetra. V glavnem, in tudi Klementina zdaj sprašuje za nohtnica, v glavnem, če je zadej glivica, da je v bistvu vnetje ob nohtu, seveda je to, kar bomo danes govorili. Klementina ni pa nujno ta za nohtnica, to jaz v bistvu razumem kot vnetje ob nohtnice, je lahko povezano dejansko zaradi jeter, da je pač hoče telo sporočiti, lahko pa zaradi hudega pomankanja B vitamina. Tako, ali eno in drugo. Se pravi, zdaj, kako se sploh lotiti, recimo, kandide, jeter, ker v bistvu pa vsem skupaj človek reče, ok, ko pa zdaj? Ja, dejansko to, kar vam bom danes razlagala, zdaj govorim vam iz lastnih izkušenj, jaz sem imela hudo kandidiazo,
hudo zakisanost telesa, in preden sem pogruntala, zakaj se sploh gre, dejansko sem imela občutek, da sem psihično bolna. Ja, bila sem takrat v hudem čustvenem vrtincu in vse skupaj je potem potegnilo na zakisanost telesa. Pač enostavno je zdaj danes, vem, da so me čustva preplavila, oziroma sem bila tok v obdobju nemoči. To je sicer že 20 let nazaj, 20-18 let nazaj. Ta mala hčerka je bila stara 2 leti, občutek sem imela, da sem sama na tem svetu za vse. Moj bivši mož je pač prej sva delala skupaj, je pustil posel, mene pustil posel in 3 otroke. Dejansko on je šel v službo in ga ni bilo več. Imela sem občutek, kot da je umrl. In poleg tega potem otroci so bili kar naprej bolni. Pač na vseh področjih je bilo toliko preveč, da enostavno nisem zmogla. In danes vem, da je bil to vzrok za mojo kandidiazo. No, ker zdaj, če pogledamo naprej, ne, tudi obraz je zemljevid našega stanja v našem telesu. No, in glejte, to, kar sem rekla, ne, če imate jetra, ne, tukaj je obremenjen ob ustnih kotičkih, potem imamo jetra obremenjena, če se tukaj le gor pri obrveh, lušči koža, potem, če imate 2 globoki gubi med obrvmi, kaže na slabše delovanje jeter, da so jetra pač malo obremenjena. Po drugi strani pa tudi na jetra kažejo globoki podočnjaki. Pač, se vemo, jetra so pač organ, ki dejansko filtrirajo naše telo. Po drugi strani tudi ledvica so tista, ki so odgovorna za čiščenje strupov iz našega telesa. In kot vidite, da jetra in ledvica dejansko delujejo skupaj, ne, obrvi, jetra, ledvica, podočnjaki, jetra, ledvica, potem imamo tukaj le noter debelo črevo, ki je za razstrupljanje tudi pri tukaj le noter, ne. In če se vam delajo mozoli, suha koža po obrazu, dajte pogledati, in to imate tudi, to je tudi znanje iz knjige, ko imajo čakre žur, dejansko tukaj noter imate vse to napisano, kar vam zdaj le razlagam. Seveda, ne? Pol rečemo, normalno, zadej je stres. In danes, če gledamo, kdo ni v stresu, otroci so v stresu, ker se od njih preveč zahteva. Kdo je v službi, je v stresu zaradi slabih odnosov, zaradi napornih strank. Dejstvo je, da imamo vsi finančne obveznosti in človek lahko premleva, pač dejstvo je, da če samo premlevamo finančne težave, nič ne rešimo, bi bilo bolj pametno iti v neke rešitve. Dejstvo je, da v stresu smo, ko poslušamo jamranje drugih ljudi, pač v stresu smo lahko vsak dan. Poslušamo novice, smo lahko v stresu. Se pravi, moja osebna odločitev je, pač jaz ne želim biti več v stresu. To je moja osebna odločitev, ker nikamor ne pridem, da sem ves čas tako, kot da bi pojedla potres. Tam sem že bila nekoč in zdaj, če želim bolj živeti, dejansko moram reči, ok, to mi povzroča nemir v meni, se pravi manj tega. No in v glavnem, ko razumem, da moram pač postaviti sebe na prvo mesto, lahko določenim stvarem enostavno rečem ne, ali pa malo počakaj, malo počakaj. Ali pa kakorkoli, pač gre se za to, koga postavljaš na prvo mesto. Ko k stresu dodamo še osiromašeno prehrano, in zdaj tukaj, če gledamo, če bi bila ta raziskava iz leta 2020, bi bilo to krasno, ampak zanimiv je podatek od leta 1985 do leta 2002, kako se je zmanjšala količina hranilnih snovi v hrani. Zdaj pa to 20 let kasneje, mislim, kje smo zdaj? Dejansko, da hrana ni več to, kar je bila nekoč. In to vsi vemo. Hrana ni več to, kar je bila nekoč. In zdaj, če gledamo brokoli, kar za 100%, oziroma brokoli, ima kalcija za 73% manj. Ali pa recimo, če gledamo špinača, za 65% manj C vitamina. Ali pa če gledamo banane, ne, banane se prodajajo po večin zaradi kalija, ki je tako pomemben. Ampak dejstvo je, da banane se tako ali tako zorijo v kontejnerjih in vprašanje je, koliko imajo sploh še noter nekih dobrih zadev.
No, in ko k temu pa dodamo še strupe, ki so pa tako okrog nas. Se pravi, eno so te plini, ki jih vdihavamo, ali pa ko jih jemo, ko jemo zorene banane. Ampak druga zadeva, vsi smo podsevani, vsi imamo v hišah wifi-je. Potem sama celična presnova že spušča nekaj strupov in enostavno jih telo more predelati. To je v bistvu tako, kot da bi zakurili ogenj. In tudi vemo, ko zakurimo ogenj, pride do dima in dim ne smemo vdihavati. No in v glavnem, vsem tem strupov okrog nas, pa zdaj, če še kdor kadi, pa če še dodamo še klorirano vodo, v glavnem, dejansko pride do tega, da imamo v telesu preveliko količino, reče se, prostih radikalov. Zdaj pa kaj je to prosti radikal? Prosti radikal je dejansko podivjani elektron, to je tole, ki dejansko dela škodo na celično membrano. Tukaj je celična membrana in da se boste lažje predstavljali, to zgleda tako kot svetovna vojna na celičnem nivoju. Ves čas smo bombardirani s temi prostimi radikali, ki delajo škodo na celičnem nivoju. In mi, če želimo pač zaščititi naše telo, moramo povečati antioksidante. O tem bom še govorila, ampak kar je pa dokazano, da dejansko prosti radikali so v veliki meri odgovorni za nastanek bolezni, ki se jih ne nalezamo, se pravi avtoimuna obolenja, kot je arterioskleroza, artritis, tudi rak, Parkinsonova bolezen, zvišan holesterol, vsa ostala srčno-žilna obolenja, hormonska obolenja. To je vse na podlagi tega, ker imamo v telesu preveliko količino oksidacije. Se pravi, kaj je ta oksidacija? Pač res, da uporabljam nekaj takih izrazov, ki jih mogoče vsakodnevno vi ne uporabljate, ampak oksidacija pomeni, da dejansko je preveč teh strupov, ki povzročajo škodo. In zato je tako pomembno, da mi razumemo, da če želimo postaviti sebe iz utrujenosti in bolezni v odlično zdravje, mi moramo poskrbeti za zdravo prehrano, za zdrave navade, ker v nasprotnem primeru pač povzimo navzdol in pač rečemo, ja, emšo me daje, sej to je normalno, pač staram se, ja, pa sej to je dedna bolezen, sej ima moja mama tudi vnete sklepe, a ne? Pač ne se tu lažiti s tem. To samo pomeni, da je najšibkejši člen v vaši družini, ampak ni nujno, da boste vi tudi zaradi te bolezni zboleli. No in zdaj, če pogledamo, kaj lahko naredite sami. 30% naj bi bilo določeno z geni in zdaj je dokazano, da celo na gene mi lahko vplivamo. Potem je pa 70% prehrana in vadba in dejansko temelj je pa to, kaj mi, kako razmišljamo, kakšno čustvovanje imamo. No in bomo zdaj najprej šli pogledati čustvovanje, no in naj še enkrat povem, da v knjigi Ko imajo čakre žur, sem dejansko pisala, to je celostna knjiga, ki govori tudi o čustvovanju in govorim tudi o zeliščni podpori, govorim o receptih, govorim o hrani, govorim dejansko tako celostno. In moja pija hčerka je oblikovala to knjigo in tukaj imamo popkovno čakro, ki je povezana s prebavili in naslov tega poglavja je Bolezni so doma v črevesju. In dejansko govorim o črevesju, seveda, do srčne čakre, ki je na strani 284. Se pravi, 100 strani sem dobesedno posvetila, kako poskrbeti za zdravje notranjih organov. In ona, ko je oblikovala knjigo, je rekla, a vam povem tako, kot je rekla, mami, toliko si pisala o tem dreku, kdaj bo že tega konec? Ja, res ogromno sem pisala prav o iztrebljanju, o presnovi, o tem, kako delujejo celice, ker o tem dejansko premalo vemo. No, zdaj pa pojmo, najprej se bomo dotaknili čustvenega stanja, ampak to čustveno stanje bomo danes dejansko preskočili zaradi tega, ker bomo šli bolj na tehnični vidik, ker veste, da ostale videe snemam bolj o čustvenem ozadju, ampak danes pa bolj tehnično. Se pravi, zdrava samopodoba. Tole je sicer reklama za IKEA, kolikor jaz vem, ampak je v glavnem. Kako se jaz vidim v ogledalu? Ko se pogledam v ogledalo, rečem, o, koliko celulita, kakšna debela rit, o, pa trebuh ti visi čez. Kako govoriš sam s sabo?
In ena stvar, domača naloga, naredite pri sam sebi, začnite, na meni mi je všeč. No, kaj je na vas, vam je všeč? V čem ste dobri? V čem si najboljša, najboljša, najboljši? Pač dajte sami se pohvalo, ker če ne objamete sebe, kako mislite, da vam bodo drugi dajali to, kar še sebi ne znate dati? Zato je tako pomembno, pač začnite iskati dobre stvari pri sebi. No in zdaj, tale čustvena lestvica zavesti, to je sicer nekdo prevedel iz Slovenije, ampak dejansko original je to ameriški. V glavnem, lejte, hvaležnost, strast, radost. To so najbolj čustva, ki vibrirajo na najvišji vibraciji. Se pravi, hvaležnost, tudi ta notranje zadovoljstvo, radost. Ja, seveda, vse skupaj spada v ljubezen, ampak gre se za to, da ta čustva v nas zbujajo tako lepo vibracijo, ki se širi med druge ljudi, da dejansko mi širimo to, kar smo, a ne optimizem. Kdor je pozitiven, upanje, na splošno zadovoljstvo, no pa se pa začne tako, pesimizem. Razočaranje, dvom, lahko tudi ljubosumje. In trije najnižja čustva po tej vibracijski lestvici so trikrat S. S. Sovraštvo, sram in strah. In ta tri čustva so tista, ki vas dejansko pribijejo na križ. Dobesedno, ampak na čigav križ? Na vaš križ vašega trpljenja. Ker dokler vi v vaši duši nosite sovraštvo, in veste, mogoče boste na prvo žogo rekli tako, jaz nikogar ne sovražim. No, tudi jaz sem mislila to nekoč, ampak ko sem tiho prebirala knjigo Moči o tebi od Louise Hay, moja Pija je bila takrat dojenček, se pravi, je bilo to 22 let nazaj. Z dojenčkom sedim v naročju, berem knjigo in pač dojila sem. Ne razmišljam pač po tej knjigi, kaj piše, kaj občutim, zdaj sicer bivšega moža, ne? Ampak takrat do mojega moža. In gre skozi mene, sovražim ga. Jaz sem se ustrašila svojih čustev, ker lejte, vzgojena sem bila krščansko. In to pomeni, da ne vem, meni se zdi, da je pet smrtnih grehov. In kdor sovraži, gre direktno v peklo. In seveda, jaz nisem imela 22 let nazaj orodja, kako bom sovraštvo počistila. In kaj sem naredila? Čisto preprosto, potlačila sem ga. Pustila knjige za osebno rast in enostavno nadela na smeh in se rekla, jaz sem dober človek. Ampak, glejte, če imate sovraštvo do duše človeka, vam nič ne pomaga nasmeh dati na obraz, zaradi tega, ker je treba počistiti sovraštvo do duše človeka. In to eno stvar naredite z odpuščanjem. Zdaj, kako odpustiti ljudem, ki jim ne morete odpustiti, pač tako, da si ponavljate v nedogled ponavljate, naj Kristusova ljubezen do tega človeka napolni moje srce, ali pa delate meditacijo za odpuščanje, predvsem pa meditacijo za dekodiranje podzavesti, ker samo na ta način boste lahko prišli do tega, da res počistite nizka čustva. Zdaj, zakaj govorim o nizkih čustvih, ne o negativnih? Zato, ker nizka čustva so povezana z vibracijo na nižji ravni. In čustva, ki vibrirajo na visoki vibraciji, so povsem druga, ker ta čustva ti pa večajo radost, a ne? In jaz vem, da recimo do mojega bivšega moža, jaz sem leta in leta rabila potem, da sem šla čez odpuščanje, da sem ga nehala prav čez sovraštvo do njegove duše, ker dejansko to, kar sem videla iz preteklih življenj, on mi je vse v treh življenjih pobil družino in to vpričo, pač tako, da sem gledala, da sem bila nemočna, zvezana. In, a veste, ko z nekom predeluješ neko tako karmično lekcijo, te enostavno energije zvežejo z njim, ne? Se pravi, me je zvezal z njim, z namenom, da bom imela družino in da bom izkusila spet isto porcijo, ta občutek
Pa ne, čutak. Ja, pa direktno to. Na nek način, ja, pobijanje družine pred mojimi očmi. A ne? Dejansko, pač, ko rabiš nekaj ozavestiti, lete se bo točno to zgodilo v vašem življenju. No in zdaj eno stvar pa moramo razumeti, da smo vsi mi kreatorji svojega življenja. In vsaka misel je povezana kot z nekim dobrim duhom, tako kot pri Aladinu, tvoja želja je zame ukaz. In karkoli mi dejansko čustvujemo, je tvoja želja je zame ukaz. In tudi potem vas zgrabi strah glede denarja, tvoja želja je zame ukaz. Izvoli še več strahu zaradi pomankanja denarja. Jeza na določeno osebo v službi. O, hočeš še več tega, izvoli, tvoja želja je zame ukaz in dobite še več tega. Zdaj pa kako? Pač nekaj treba res spremeniti. Začeti je treba res čistiti svojo podzavest. Jaz vam bom zdaj samo par teh podzavestnih programov prebrala, ki so povezani s slabšim delovanjem naše medcelične tekočine oziroma zastrupljenostjo na celični ravni. Potrebo imam potem, da sebe postavljam na zadnje mesto. Stanje, v katerem sem, me konstantno jezi. Na živce mi gre in ustaviš osebo. Občutek imam, da sem obtičala v življenju. Občutek imam, da sem v življenju nemočna. Se ne da narediti. In nekako, ko postaneš tako nemočna, ne, in se pravi, to je spet moja šola v mojem življenju. Ne, ker sem predelovala to, zvezana sem, ne morem nič narediti. V tem življenju imam moč, lahko nekaj naredim, ampak če je vzorec, nič ne morem narediti. In po drugi strani v družini imamo sladkorno bolezen, ki je sladkorna bolezen in koda sladkorne bolezni zadaj je pa spet povezana s tem, nemočna sem, ne da se nič spremeniti. Ne, in to je v bistvu moja koda, ki jo moram preseči, ki jo presegam v tem življenju. No in zdaj, če mi gledamo, da je to naše energijsko telo, je tako kot mavrica. In če mi želimo vnesti v to naše mavrično telo harmonijo, moramo razumeti, da mavrica nastane samo na podlagi svetlobe in vode. Se pravi, more biti sonce in more biti voda. Se pravi, v naše nadcelično raven, da vnašamo svetlobo, je občutek radosti. Že samo to, da se držite na smeh, sporoča vaši amigdala je žleza v možganih, ki je odgovorna za čustvovanje, da ste boljše, da ste dobro. In dejansko se splača imeti usta na gor, da si tako kot tisti pes, ki ga imajo nekateri v avtomobilu. Ampak na ta način, na nek način prevaraš svoje možgane, da dejansko se začne drug cikel v tvojem telesu. No, naslednja zadeva pa, kar se tiče te svetlobe v našem življenju, pač zavestno delati stvari, ki ti večajo energijo, zavestno izbirati glasbo, ki ti veča energijo, dogodke, ljudi, iti po drevo, ga objeti, zaradi tega, ker to pomeni, da greš v gozdno kopel in ta gozdna kopel se v japonščini imenuje Shirin Yoko in to pomeni, da se okopate z zdravilno energijo gozda. Greste ob vodi, hmorju, dejansko vdihavate te elektrone, pozitivne elektrone, ki jih nujno potrebujete za svoje dobro počutje. Dihate zrak. Ker kdor ima zakisano telo, je vedno povezano s tem, da je premalo na svetlobi, fizično na svetlobi, preveč je ubit z nekim delom, preveč je ubit z neko težo in ne zmore biti na svetlobi. No in seveda druga stvar pa je, da je potrebno 5 na kilogram telesne teže je potrebno popiti 1 liter vode. In ko popijete 1 liter vode na vaše telo in če ste še zraven hvaležni, dejansko vaše telo pridobi novo vibracijo. No, to je delo doktora Moto iz Japonske, je delo raziskavo, kakšna v bistvu besede, ki jih izgovarjamo, čustva, recimo že samo na steklenici napisano hvala, dejansko tvori takle kristal. Se pravi, občutek hvaležnosti
Dejansko vaša celična tekočina vas sliši, voda vas sliši. In dejansko, ko vi občutite iskreno hvaležnost, je to tako, kot da bi na svoje celice napisali hvala, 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 hvala. In to pomeni, da vaše celice vas dobesedno slišijo, vejo, čutijo vašo vibracijo. In v telesu, ki je polno hvaležnosti, ne more rasti bolezen. Lahko pa raste bolezen v telesu, ki je polno sovraštva, zamere, jeze, ker čustva, ki vibrirajo na nižji vibraciji, na celični ravni sproščajo le takle zmazek. In kaj to pomeni? Mi sami sebe zastrupljamo z negativnimi čustvi. No, in dobesedno. Bolezni so doma v črevesju, ampak so doma tudi v naši medcelični tekočini. No, star kitajski rek govori o tem, da česar ledvica in mehur ne moreta izločiti, mora izločiti črevo. Česar to ne more izločiti, potem grejo strupi ven preko pljuč. In če ne gre preko pljuč, gre preko kože. In česar ne gre preko strupi, ki ne morejo preko kože, nas na dolgi rok vodijo v smrt. In to pomeni, da je dejansko treba začeti poslušati svoje telo, kaj nam govori, kaj hoče sporočiti, kaj se dogaja v našem telesu. In vsaka bolečina, ki jo imamo, nam na nek način nekaj sporoča. No in v osnovi mi moramo poskrbeti za naše zdrave celice, ker celica je osnova našega zdravja in bolj kot so zdrave naše celice, bolj smo zdravi tudi mi. Temu se reče drugacelična presnova, kako grejo hranilne snovi v celico in odpadne ven. In predvsem, kdor ima utrujeno celico, lejte, je takole, in kdor ima pretočno celico, enostavno hranilne snovi grejo noter in odpadne grejo ven. No in zdaj bomo pa mečkan pogledali limfo. Kaj se dogaja na limfnem sistemu? Ker, lejte, celica je živ organizem. In ker je živ organizem, pomeni, da celica sprejema hrano, celica diha, celica sporoča, da je lačna in celica tudi lula in kaka. Dobro, to je zdaj zelo po domače povedan, ampak ta kanalizacija v našem telesu, a ne, žilni sistem je sistem, kjer dobimo hranilne snovi, kisik, tudi sicer po žilah pol gre odvečni ogljikov dioksid, ampak limfni sistem je pa sistem kanalizacije, sistem odvajanja strupov iz telesa. In pod prvo, ta limfni sistem zašteka, ko smo žalostni, neha delovati. Ker kako mi lahko pospešimo limfni sistem? Limfni sistem dejansko ga pospešimo lahko, pač zelo mehansko deluje, ker ne vemo, da srce pospešuje krvni obtok, kaj pa limfni obtok? Smeh. Prva zadeva. Kako se smejete? Se smejete. In če se ne smejete, je to prva zadeva, verjetno ste žalostni. Druga zadeva. Dihanje. Tukaj se gre za mečkem pospešeno dihanje preko, recimo, sprehoda, tudi ne nazadnje, spolnost, ljubljenje. Ravno tako spodbuja ta limfni sistem. Naslednja zadeva, petje, radostno petje, kar limfni sistem poganja trebušna prepona. In naslednja zadeva, limfni sistem, čakajte, da vam bom prav povedala, ne, te tri stvari so najbolj pomembne, se pravi, radost, lahko tudi ples, hoja, lahkoten tek. Predvsem to. In v glavnem, če mi želimo, da naša limfa dobro deluje, je treba nekaj od tega delati. In če tega nič ne delamo, nismo radostni, ne hodimo ven. Če ženska da noge narazen zato, ker se to od nje pričakuje, to ni radostno dejanje. V glavnem, timus oziroma ta limfni sistem je ključen pri tem, da grejo strupi iz telesa. No in potem limfni sistem se pa potem čisti v vranici, vranica je tukaj le, vranica je pa takoj na levi strani pod srcem noter, tako da v bistvu vranica načeloma ne boli, ampak
Vzhodna kultura imajo sarije, ženske ovite okrog sebe in je tukaj luknja. Tukaj dejansko vranica se napolni s sončno energijo. Ko jo pokažemo soncu, se dejansko vranica napolni s sončno energijo in mi smo pa čez poletje kar naenkrat boljši. Nismo več otečeni, celulita nimamo, ker glejte, kdor ima pač zastalo limfo, seveda je prva stvar pokazatelj je. Ne v ozlički na našem telesu, pa smrdeč pot, ampak pri ženskah celulit. No, in naslednji organ, ki je za čiščenje limfe, je pa timus. Timus je pa drobna žleza tukaj okrog sapnika oziroma pri srcu. In ja, okrog sapnika je ta žleza. No, in v glavnem timus je inkubator imunskega sistema. In na kaj, mislim, kako ga stimuliramo? Timus se odraža ali pa odzvanja direktno na našo radost. In bolj ko smo žalostni, bolj odmira in manj je imunskega sistema in bolj smo sesuti. No, zakaj mislite, da imam tole besedo tukaj napisano? Kiot, to je znana beseda, kratica magistra Aleša Lisca, ko razlaga o marketingu, se nekoč sem hodila na njegova predavanja. V glavnem, in on je vedno učil, da stranka mora vedno vedeti, kaj imam jaz od tega. In če pač stranka ne razume, kaj imam jaz od tega, ne bo kupila. Ampak, veste, mi smo včasih, vam lahko rečem, tako kar razmišljam, pač bodale. Nič nimaš od določenega odnosa, pa še kar vztrajaš. Pač moraš se vprašati v vsakem odnosu, kaj imam jaz od tega. In če nimaš nič od tega, ja, potem bi bilo mogoče pametno narediti kakšno spremembo v svojem življenju. No, ker te strupi, ki jih pa potem telo ne more nikamor spraviti, seveda jih spravi v skladišča in tukaj imamo potem ne samo bradavice, pa celulit, vnete sklepe, hemoroide, možgansko meglo. Pa če enostavno telo hoče nekam spraviti te strupe, ampak če mu nič ne pomagamo, na dolgi rok dejansko bomo zboleli. No, zdaj pa gremo pogledati, kako bomo mi tele organe za razstrupljanje mehko spodbudili, kako jim bomo pomagali. Prva zadeva, moramo razumeti, da vsi organi za razstrupljanje so prekriti sluznico. In prva stvar, ki pomaga pri sluznici, je omega-3. Zdaj, tisti, ki imate vrt, zdaj le pomladi, točno veste, kako to izgleda. Poseješ solato, pa čez daš kopreno. Zakaj damo kopreno? Zaradi tega, da zaščiti semena, da lahko od spodaj lepo zraste, to, da vzklije seme in da pač da v bistvu zdrava rastlina zraste. No, ravno tako je v bistvu z našo sluznico. Ko mi vzamemo omega-3, dejansko naredi čez kot en film in naredi film, da lahko od spodaj začne rasti nova sluznica. In to ne govorim samo o črevesni sluznici, govorimo o nosni votlini, o pljučni votlini. Tudi ne nazadnje o koži, ker dejansko, da kdor ima recimo luskavico, je prvi pokazatelj, da ima velike težave prav z organom za razstrupljanje in da potrebuje velike količine omega-3. Zdaj, koliko je velika količina omega-3? Več kot 1000 mg dnevno. Recimo, če vzamete mojo omega-3 na spletni strani srečnoživljenje.si, vzamete 3 kapsule in koda za 10% popust je zdravje. No in zdaj, če gremo pa naprej, česa pa ne jesti? Vse, kar ima visok glikemični indeks, dejansko paca tudi naše črevesje. No zdaj, če gledamo, zdaj so bile potičke take drugačne, nezdrave hrane, kakor hočeš, vsega pač mal preveč. In vse, kar ima visok glikemični indeks, dejansko paca vaše telo. Dejstvo je, da tudi med bi moglo uporabljati zgolj kot zdravilo, se pravi eno žličko maksimum, ne pa kot živilo. Da ne govorim o sladkih sokovih, o polpripravljenih zadevah, o razkuhanih rižotah, o krompirju, ki je zrastel, bog si ga vedi kje. Dejansko, lejte, čas je, da se vrnemo zelo, zelo k naravi in da poskušamo sami proizvesti, ja, vzgojiti čim več zelenjave. No, in predvsem bi mi mogli jesti ne sadje in zelenjavo, ampak zelenjavo in sadje. Dejansko bi mogli kislega sadja, lahko pojeste, kolikor hočete za razkisanje telesa, ampak predvsem sladkega sadja, kot so hruške, jabolka,
Tudi ananasem spada dejansko čim manj, ampak borovnic, brusnic, robidnic, tega vijoličnih sadežev bi pa dejansko mogli čim več, in limon in grenivk. Sploh limona je tisto živilo, ki pomaga pri premalu želodčne kisline, sicer tudi ananas, ampak ananas ima zelo visok glikemični indeks, tako da je dvorezen meč. Če ananas jeste sam za večerjo, ne bo v redu. Če ga pa recimo jeste kot za zajtrk, pa za zraven jeste recimo skuto ali pa jogurt, pa kakšne oreščke, je pa to wow zajtrk za razstrupljanje. Tako, pač pomembno je tudi, kdaj jeste kakšno zadevo. No in predvsem za vse tiste, ki imate občutek, da strupi ostajajo v telesu, res vam priporočam, vzemite C vitamin, ker C vitamin je prvi vitamin, ki pomaga pri razstrupljanju. Zdaj, omega-3 sem omenila in C vitamin. Prav ta kombinacija je najbolj osnovna pri razstrupljanju. Zdaj pa zakaj? Zato, ker C vitamin nadzoruje več kot 50 tisoč presnovnih procesov, omega-3 je pa proti vnetjem. In če to kombinacijo skupaj vzamete zvečer, hkrati deluje na hormone, sploh na hormon DHEA, iz katerega se tvorijo spolni hormoni, in ta hormon poskrbi za topljenje maščobe okrog trebuha. Sicer o hormonskem stanju, kakšno drugo predavanje, ker je drugače preveč obširno vse skupaj. No, zdaj pa dobra prebava, ker bolezni so doma v črevesju. Kaj boste vi naredili, če vi želite, da boste zrihtali svoje zdravje? Se pravi, začnite jesti probiotične bakterije. Zdaj, tukaj je probiotika Acidophilus Plus. Lahko začnete uporabljati kefir, jogurt, skuto, začnite uporabljati zeleni čaj, začnite uporabljati, zele so špargli, so že na policah, odlično živilo. Brokoli, recimo brokoli jaz kuham v slani vodi, ampak tako slani, da dam, zavrem vodo, dam eno žlico soli in potem dam noter najprej stebla, da se skuhajo, potem pa dodam še cvetke in kuham, ne vem, tam 4-5 minut. In dejansko mi brokoli jemo kot, sem, pač, kot kuhano zelenjavo. Ga nikamor ne tlačim. Posebej včasih naredim iz brokolija, ga skuham skupaj s krompirjem in naredim pire. Tako da ali eno ali drugo je vrhunsko in deluje na to, da tudi razstrupljamo telo. Zakaj je tako dobro jezdele špargle? Zakaj je tako dobro jesti česen, čebulo, ne nazadnje tudi hren? Veste zakaj? Ker vsebujejo žveplo. Žveplo je pa snov, je element, ki ga nujno potrebujemo za gradno, imenuje se snov glutation. Glutation je snov na celični ravni, ki veže nase strupe, tudi težke kovine. In mi brez žvepla enostavno ne zmoremo tvoriti te snovi, glutation, in enostavno ne pride nikamor. Zdaj, o tem sem pa pisala, o tem glutationu, sicer v ta prvi knjigi, ko imajo hormoni žur, ampak pisala sem pa tudi v zadnji knjigi, ko imajo moški hormoni žur, zato ker sem pisala o aminokislinah. In prav glutation, vam bom povedala še glutaminska kislina, iz katere se potem tvori ta snov glutation, ki razstruplja na celični bazi. V glavnem poslušajte me. To je na strani 99 v knjigi, ko imajo moški hormoni žur. Se pravi, ta glutaminska kislina, če mi želimo razstrupiti na celični bazi, uravnava kislo-bazično ravnovesje črevesja, tvori rastni hormon, izboljšuje koncentracijo, sposobnost pomnenja, povečuje inteligentnost, pospešuje celjenje ran, odpravlja utrujenost, povečuje okrevanje po boleznih, preprečuje izgubljanje maščob mišične mase pri starejših, spodbuja prirast mišične mase. In kdor ima premalo te aminokisline, je kronično utrujen, ima možgansko meglo, ima zakisano telo, ima bolečine, ki se mu selejo iz enega dela telesa v drugega, ima vnetja po celem telesu, oslabljen imunski sistem, lahko je zasvojen z alkoholom, slabo celjenje ran, vnetja prebavil, neplodnost, motnje erekcije in na splošno depresija. In kje dobite to aminokislino glutation? Ribe, meso, mleko in se mlečni izdelki, predvsem skuta, kefir, sirotka,
fižol, špinača, zelje, tudi jajca, koruzna moka, rž, riž, sezamove seme, pršut, goveje meso, grah, soja, mandlji, avokado, tudi banane, arašidi in bučna semena. Se pravi, to hrano bi bilo zdaj treba nekako skombinirati v dnevni meni, zaradi tega, ker enostavno mi potrebujemo to za naše celjenje ran. In zdaj, pa tudi za razstrupljanje. In zdaj, če mi pogledamo, da v osnovi mi, če želimo spodbuditi delovanje telesa, rabimo zdravo hrano. Ampak, kar vam bom danes govorila, nikjer ne bom omenjala bele moke, nikjer ne bom omenjala jejte bel riž, jejte razkuhane zadeve, prekuhane zadeve. Pejte čim bolj na osnovna živila, ker osnovna živila vam bojo pomagala pri tem, da se boste dejansko zrihtali. No in sploh česen je tisti, ki je najmočnejši prav za kandido in za vsa ta vnetja, tudi za Epstein-Barrov virus, za vse možne glivice je česen zakon. In kaj to pomeni? Kdor ne more svežega česna, ga lahko sicer popeče na ponvi, da malo zadiši, da se spremeni pač ta zdravilna snov, da se aktivira, ali pa vzamete garlic allium kompleks in dejansko naredite kuro, da 3 mesece jeste zvečer po 2 do 3 tele tabletke. Zakaj toliko časa? Zato, ker glivice so tako močno trdovratne, da samo, če boste po enem tednu rekli, sej boljš, ne boste nikamor prišli. V glavnem, česen je, aleluja, čisto za vse. Pač česen je naravni antibiotik. Ne vam povem, kaj se mi je zgodilo. Pred leti sem imela na spletni strani napisano, da česen deluje proti glistam. In ena inšpektorica se je pač zapičila v mojo spletno stran in je me opozorila, da imam napisano zdravstveno trditev, ki jo ni odobrila Evropska skupnost. Jaz sem to izbrisala, to trditev, ampak kljub temu sem dobila pozdrav v višini 1200 evrov. Si lahko predstavljate? Zato, ker česen deluje proti glistam. V glavnem sem se pritožila. In v glavnem sem šla na sodišče. Na sodišču sem bila 4 ure na zasliševanju glede česna in na koncu pač je bila umaknjena tožba in tudi ta znesek. Ampak porabila sem ogromno časa. Samo zato, ker česen deluje proti glistam. Halo, kam smo prišli? Pejte nazaj k naravi, a ne? Jaz vas učim, kaj delajte. Ampak vi pa pejte nazaj k naravi, začnite delati to, kar so naši predniki delali in s čimer so preživeli. No in v glavnem pa gremo naprej. Komor manjka kalija? Tudi tukaj, kdor ima premalo kalija, strupi zastajajo v telesu. In zastajanje vode v telesu, če je zastajanje vode v telesu, enostavno ne gre, limfa ne deluje, ne gre, enostavno nikamor ne gre. Ste zatekli. No in kalija ne več dobite v vseh semenih. Tukaj govorimo o bučnih semenih, o mandljih, o orehih. In dejansko bi mogel začeti uporabljati na dnevni bazi, uporabljati vse te semena, predvsem pa vsa zelena zelenava, sploh pa tista, ki je malo grenka. No in kaj je zdaj malo grenko? Ja, regrat, a ne? Pa recimo rukola, pa radič, pa tudi zelje. Vse to vsebuje kalij, ki je potreben za razstrupljanje. No, jaz sama obožujem zeleno, ampak res obožujem. Meni je zelena tako dobra, dejansko tudi kole stebla, da jo narežeš pa ješ skuto z avokadom. Meni je to toliko dober. Ali pa recimo, polko posedim že na vrt, redkvice, jih kar posejem, pa grem na vrt, pa kar jem te redkvice, zaradi tega, ker redkvice imajo noter prav to žvepleno snov, surfarfan, ki deluje na razstrupljanje. Potem nadzemna koleraba. To je tako dobro, to jo samo narežeš in jo lahko ješ z bučnim oljem. To je tako dobro. To morate probati, pač enostavno to je nekaj, kar je dobro. Ampak enkrat se spomnim, mi smo imeli piknik in moj brat sem narezala pač to nadzemno kolerabo, jo narežem, dam bučno olje in zapomaka. Pa on to pomaka pa je, o, koliko je pa to dobro. Pa zraven še pršutko. Pa če zraven nekaj solamca sem narezala. Kako pa je to? Koleraba.
Dobiti se mislo, da je kolerambala kot tako dobra, ampak je res odlična. To morate probati. In imate prav to za razstrupljanje, no potem naprej magnezij. Spet vse semena vsebujejo magnezij. Ampak kdo ima pomankanje magnezija, kronično utrujen, mišični krči, ampak taki mišični krči, da te lahko sredi noči vrže po koncu. Tudi lahko motnje v delovanju srca, špikanje pri srcu, povišan krvni tlak, to je vse magnezij. Glejte, hormonska tableta, tableta za spanje, tableta za inzulin, tableta za povišan krvni tlak, izplavljajo iz telesa magnezij, izplavljajo pa iz telesa tudi B vitamin, ki je potreben za razstrupljanje. In enostavno strupi ostajajo v telesu. Potem naprej kalcij, spet kalcij ga lahko dobimo. Kdor pije jogurt, kdor ga pa ne pije, kje bo dobil kalcij? A, seveda, rečejo ljudje, ja, zelenjava, stebelna zelenjava ima vsa ogromno kalcija. Ja, ampak ga telo malo težje vsrka. In včasih, ko ljudi vprašam, koliko pa popijejo, ne vem, mleka pa mlečnih izdelkov, pa reče kakšna mamca, ki ima osteoporozo, ja, se pijem kavo z mlekom. Ampak dejstvo je, da kava izplavlja kalcij. Juhej, a ne? In pol si tam, nič ni ne pomaga. Ker kalcij dejansko ga potrebujemo. Jaz tukaj pa res prisegam na prehransko dopolnilo. In kdor ima preveč strupov v telesu, dejansko bi mogel dodajati kalcij kot prehransko dopolnilo. Zdaj tukaj vidite tale kalmah. Jaz vam ga priporočam, da ga vzamete na dan 6. 6 tabletk, tisti, ki imate zastrupljeno telo, zdaj pa zakaj? Ker kalcij veže na se strupe in jih spreminja v soli. To je znanje osnovne šole in te soli potem dejansko polulamo. No, zdaj, če še par stvari povem o kalciju, lejte, na krče vpliva, na srčni utrip, živčni sistem, se pravi, tukaj kalcij, magnezij z D vitaminom je to kombinacija. In predvsem magnezij deluje v celici kot ožigalica in za vse tiste, ki ste kronično utrujeni, bi dejansko potrebovali pač več magnezija. No, tukaj imamo še skrivne uničevalce celica, celica, ja, skrite uničevalce kalcija, kajenje, kava, alkohol, homogenizirano mleko, to je tisto, ki ima rok porabe pol leta, amalgamske zalivke, folija, pač dejansko vse težke kovine izplavljajo iz našega telesa kalcij, ki ga pa nujno potrebujemo za razstrupljanje. No in zdaj par stvari. Tukaj bom pa samo preletela, zaradi tega, ker bomo predolgi, ampak znanje, ki je v knjigi, ko imajo čakre žur. In vam bom točno stran povedala za vse tiste, ki vas zanima več o tem, kako se znebiti kandide. Boste, vzamete knjigo in jo odprete na strani, čak se vam bom povedala, tukaj imam recepte na strani 207, razkisanje telesa 206. Se pravi, jeste hrano, ki ima plus, pač, lejte, olive, paprika, paradižnik, por, rabarbara, rdeča pesa. Vse to deluje na razkisanje telesa. Po drugi strani pa arašidi, sploh praženi arašidi, močno zakisajo telo. Črn kruh močno zakisa telo. Polnozrnat kruh zakisa telo. Bela moka močno zakisa telo. Rdeče meso močno zakisa telo. Pač mi moramo razumeti, da določena hrana povzroča ogromno kislin v našem telesu. In lejte, sploh goveje meso. Če imate recimo goveji golaž, ne? Pač goveji golaž. Golaž. Lahko zraven pripravite kislo zelje pa močno razkisa telo. In prav te kombinacije sem poslala v knjigi, ko imajo čakre žur, to imate na strani 207. No in potem gremo naprej. Mečkam bom šla na glikemični indeks, ker vam bi vseeno rada razložila, da prav glikemični indeks je tisto, kar vam bo najbolj pomagalo. Če boste jedli hrano z nizkim glikemičnim indeksom, je dejansko vse tisto, kar je zdravo. Recimo beluši, brazilski brstični ohrovt, brokoli, paprika, bučke. Lejte, dejansko vse, kar je z nizkim glikemičnim indeksom, dejansko ne povzroča kislin. Bolj kot je predelano, več kislin povzroča v vašem telesu in slabše se boste počutili.
No, zdaj vam pa rada pokazala še eno, ne, prej bom šla na to, beta kvart. Rastrupel janje, no, moja pisava. Rastrupljanje na celični ravni beta kvart. Beta kvart je za vse tiste, to je prehransko dopolnilo, ki vsebuje noter vitamin E, vitamin C, beta karoten, selen, cink, bakar, selen, pa ima pa noter B vitamine, B2, B3, B6, magnezij in krom. Ta kombinacija beta guarda je kombinacija, ki točno deluje na razstrupljanje na celični ravni. Oče tega izdelka je dr. Arthur First, to je znanstvenik, raziskovalec, oče oralne kemoterapije. Jaz v mojih začetkih sodelovanja s podjetjem NeoLife sem ga imela priliko poslušati, bila sem na njegovih izobraževanjih. Prav o celičnem razstrupljanju. In vam povem, da to je človek, ki je dejansko prišel do zaključka, da rak sam po sebi, da je kemoterapija, ki ubija praktično vse, da je treba dvigati imunski sistem, da imunski sistem se bori sam in da predvsem je potrebno razstrupiti celice in celicam mečkam pomagati. In je v bistvu zasnoval formulo za razstrupljanje na celični bazi, prav iz ta beta-karotena kombinacija vsakega pomalo. No, zdaj, temu pa dodajte še zelišča. No, in o teh zeliščih sem pa spet pisala v tej knjigi, ko imajo čakre žur. In vam bi rada povedala, prav tukaj pri jetrih sem pisala o zeliščih, pač, a ne se vsega dejansko ne znam na pamet, kar sem pisala noter. Ampak dejansko to so priročniki, kar jaz pišem, ker želim ljudem pomagati do razumevanja, do tega, da razumejo, da so sami odgovorni za svoje zdravje. Recimo, tukaj noter pišem o pelinu. Pelin je odlično sredstvo proti glistam in kot v glavnem. In pelin se uporablja. Date pelinkovec, namočite v vato in ga to vato prilepite na popek in to deluje na to, da odstrani gliste in vse zajedavce iz vašega črevesja. Potem recept za pelino v rdeče vino s svežimi vejicami pelina. In tukaj noter tudi Sanja Lončar o tem piše, to je iz njene knjige, ta recept. Potem imate noter recepte iz žajblja, kako uporabljati žajbelj pri razkisanju telesa in za razstrupljanje jeter uporabljajte naslednji dve zelišče in sicer regratov čaj, ki ga pripravite na ta način, da dve žličke suhega in zdrobljenega regrata prelijete s deci pa pol hladne vode in mešanico počasi zavrete in na to pustite, da se kuha eno minuto, na to kozico odstranite in pustite stati še 10 minut in na to precedite in to se pije dvakrat na dan. Kup takih receptov imam noter, ker dejansko verjamemo to, da človek potrebuje znanje, da se lahko pač okrepi. Ena tako vsestransko zelišče, ki zelo dobro je zlata rozga. Zlato rozgo lahko dobite praktično v vseh lekarnah in deluje na čiščenje vseh notranjih organov. No, tako da v glavnem, lejte, narava je zaklad. Mi, če imamo nekaj znanja in da razumemo, kako deluje telo, kako ohranja sladkor v krvi, kako s hrano vplivati na svoje dobro počutje, kako samim počitkom vplivati na svoje dobro počutje, v glavnem gibanje in tako naprej, dejansko in če mečkam še pomagamo svojemu telesu s prehranskimi dopolnili in tukaj pač lahko vzamete tudi shake pa Provitality Plus in je točno ta kombinacija, ki deluje na razstrupljanje jeter. No, ne vam povem, da v shakeu noter je glutaminska kislina, se pravi ta aminokislina, glutamin, ki deluje na tvorjenje snovi glutation, ki razstruplja jetra. In če zraven dodate še Provitality Plus, imate pa zraven še omega-3, ki obnavlja sluznico, imate B vitamine, imate tudi krom in imate najmočnejši antioksidant, to je pa karotenoid kompleks, ki je močnejši od C vitamina.
No, ne vam povem, vse to lahko dobite s popustom na moji spletni strani srečnoživljenje.si, in sicer koda za popust je zdravje, tako da imate 10% popust. No, in v glavnem, ne vam samo to povem, da s podjetjem Neolife sodelujem zdaj že od leta 93, se pravi že 31 let sodelujem s podjetjem, ki ima zelo zdrave temelje. V glavnem podjetje Neolife, geslo podjetja je podprti znanostjo, ampak vse skupaj temelji na naravi. To, kar je bilo od nekdaj v naši prehrani, so naši znanstveniki dali v prehranska dopolnila, ki so 100% naravna. Ne slonijo, da se razumemo, ni da slonijo na naravi, ker Evropska unija dovoljuje, da napišete na neko prehransko dopolnilo naravno, če vsebuje 4% naravnih snovi. Si lahko predstavljate, mi imamo 100% naravne prehranska dopolnila, koncentrat iz hrane. In to so izdelki, ki res delujejo. Jaz sem res navdušena, še vedno po 31 letih sem jaz stranka, ki to uporabljam, moji starši to uporabljajo, moja družina to uporablja, pač moji otroci. In to je nekaj, kar res verjamem, da deluje. Tako da v glavnem, če koga več zanima, lahko tudi poišče video, kako zaslužiti v prostem času. Drugače pa če vas povabim na mojo spletno stran, tam lahko date naročilo ali pa predvsem najdete se več znanja v knjigah, ki jih pišem z namenom, da navadnim ljudem pomagam do razumevanja, do znanja, ker verjamemo to, da v znanju je moč. Če imaš znanje, tega ti nihče ne more vzeti, in si lahko pomagaš. Zdaj, tako kot pravi star pregovor, pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal. In dejstvo je, ja, sami si moramo pomagati, ampak ramo najprej znanje, da vemo, kako si pomagati. Tako da, to je to, kar sem želela danes deliti z vami. Čakajte zdaj, da jaz naredim tukaj stop share. Takole. To je to, kar sem danes želela deliti z vami. Tale posnetek bom zdaj dala na YouTube in potem tudi pošljem na mail vsem tistim, ki ste prijavljeni na moje novičke. Boste dobili direktno povezavo do tega posnetka, da ga boste lahko pogledali, kadarkoli ga boste želeli. Tako da, vsem skupaj mirno noč, naj vas angeli čuvajo. A gremo še na eno sporočilo, kar prehodu v novo dobo, da vidimo, kaj angeli govorijo, kaj je ta trenutek za vas pomembno, da slišite, da ozavesite, kaj je tisto, kar vam sporočajo. Da vidimo, tale, radost. Dobesedno je to. Kdor ima pomankanje radosti v svojem življenju, je avtomatično zakisan. In ko imate vi dovolj radosti, radost je tista, ki poganja limfni sistem in se bo spremenil. Tako da začnite delati v smeri svojega zdravja, vaše telo vam bo hvaležno, predvsem pa lejte, takrat, ko se od vas zahteva še in še in še več, vas nihče ne vpraša, samo nalaga. Ko ne zmorete, vas nihče niti ne pogreša. Zato lejte, dejte prej poskrbeti za svoje zdravje, kot pa takrat, ko ste že popolnoma obnemogli. Ker naše telo je dejansko svetišče. Uživajte vse dobro in lahko noč.